Hvala lepa za predstavitev. Dobrodošli vsi na inštitutu, posebej seveda župani, ki so in predstavniki Govoda, ki so skupaj z nami sodelovali pri tem projektu. Jaz vam bom nakratko predstavil, tako pač, če bom premalo lajčen, me kar opozorite že spotoma, bom pa probal čim širše, kako približno tak projekt izgleda, kaj približno smo delali in kaj smo, predvsem kaj smo ugotovili in kje so se izzivi za naprej še pokazali. Ne. Projekt je imel tako zelo dolg naslov, ne, ki je predvsem namenjen za to, da dolg naslov z veliko znanstvenimi besedami nekako obeta večje možnosti pri pridobitvi znanstvenega denarja, no, ampak v resnici smo pa iskali nekako potencialne rezervne možne vire za občine Postojna in Pivka. Ne. Zdaj, tule je seveda takoj karta, ki nekaterim pove več, nekaterim pove manj. Nekako je to taka pregledna hidrogeološka karta širšega območja, tole spodaj vidite, smo v Pivški dolini in Javorniki. Tukaj imamo preče, predvsem poreče seveda podzemne Ljubljance, tukaj je že Ljubljanska kotlina. Tale velika rdeča črtkana cona je idrijski prelom oziroma idrijska prelomna cona, ki v tem območju zelo močno pogojuje smer odštakanja. Ne. Zdaj, vemo, ne, glavni vir za občine je izvir Marlov na robu Planinskega polja. Izvir Marlov je seveda precej izdatni izvir, je pa potencialno ogrožen z različnih vidikov. Namreč torej idrijski prelom prisili tako rekoč vso vodo, ki bi nekako teži v Ljubljansko kotlino. Zakaj teži v Ljubljansko kotlino? Zato, ker je enostavno geološka zgradba ozemlja narekuje, da ta voda ne odteka v bližnje Jadransko morje, ampak v Ljubljansko kotlino in še potem naprej v Črnomorski bazen. No, idrijski prelom je tukaj predstavljen neko precej močno barijero in preprečuje podzemno odtekanje proti Ljubljanski kotlini, ampak vso vodo nekako spravi na ta polja in nekako glavnina toka poteka vzdolž tega preloma in tudi nekje na robu Planinskega polja je spet prisiljena na površje in to izkoriščamo, teče preko Planinskega polja in potem seveda v te podzemno po izvere Ljubljance. Zdaj, izzivi vodnih virov so tu kar precejšnji. Ne? Po eni strani vemo, da imamo dovolj vode, po drugi strani pa tudi seveda zaradi kraškega načina pretakanja v večini teh vodonosnikov ta voda potencialno ogrožena. Namreč kraški način pretakanja pomeni pretakanje po kanalih. V kanalih se onesnaževala zelo hitro prenašajo naprej in tako vsaka namirna, no, predvsem nenamirna, seveda nenamirno izlitje ali pa vnos onesnaževalcev v vodonosnik lahko pomeni veliko grožno izvirom. Zato je vedno dobro imeti v takih območjih več potencialnih in več izkoriščenih vodnih virov. No. Torej nekako ta geološki profil, naprimer od Snežnika do Planinskega polja, ne, pa če vidimo, območje je geološko zelo pestro, ne toliko kamninsko, ampak strukturno, se pravi, imamo ogromnih prelomov, imamo narivnice in ta strukturna zgradba je tista, ki narekuje tok proti severu na mesto po svoje, proti bližnjemu bazenu Jadranu. No, zdaj pa gremo kar malo pogled ožje območje, ne, predvsem nas zanima ta vodonosnik Javornikov in vodonosnik Planinske gore. In kaj kmalo smo, že v začetku projekta smo pravzaprav se lotili in pogledali vse možne vodonosnike, vse možne vire, ki bi lahko potencialno bili prišli v poštev za bolj podrobne raziskave. Ne. In predvsem smo potem seveda opredelili vire
vodonosnika Javornika in vodonosnikov Planinske gore. In v tem bo glavni govor, oziroma je bila glavna, so bili glavni poudarki tega projekta. Ne. V Javorniku nas je seveda najprej zanimal Javorniški tok, o tem bom malo kasneje. Javorniški tok je tok, ki ga dobimo v Planinski jami. Ta tok se deloma pomeša s tokom, ki pride iz niza notranjških polj, ali drugače rečemo iz Rakovega Škocjana. V Planinski jami seveda, v Planinsko jamo seveda tudi priteče reka Pivka iz Postojnske jame, ne, prav imamo stik na način te pivške vode iz Postojnske jame, pa stik teh notranjske vode z teh notranjskih polj iz Rakovega Škocjana. Poleg tega pa priteče ta predvsem predvidoma avtogeni dotok iz Javornika in ta je tisti, ki je potencialno mogoče najmanj ogrožen, pa tudi kvalitetno najboljši. In zajemanje, neposredno zajemanje tega toka bi za občine pomenilo seveda manjše tveganje onesnaženja vira. Predvsem se tu zognemo, bi se tu zognil dotoku iz notranjških polj. Druga stvar, kamor smo se drugo območje, kjer smo se do tem tudi osredotočili, je rob Paškega jezera. Tu je nekaj vodnih jam, za katere, v katerih prej nismo vedeli prav veliko. To, da je noter voda. No, zdaj, z dodatnimi raziskavami smo v teh jamah vedeli precej več in tudi o tem bom malo povedal. No, tretje območje, ki je se tudi nekako samo od sebe ponuje, pa je ta dolomitni vodonosnik Planinske gore. Zdaj, kaj smo počeli? En tak projekt zahteva en kup pristopov, en kup metodoloških rešitev. Ne? Zdaj, seveda, osnova vsega tega so nekako speleološke raziskave. Mi moramo da čim bolj vodonosnike poznati. Čim bolj moramo vedeti, kje so jame, kje so kanali, kje se voda pretaka in tako naprej. In speleološka raziskava, ki jih bodi si upravljamo sami, bodi si uporabljamo to, kar nam dajo jamari, so osnova pravzaprav kraške hidrogeologije. Ne? Zdaj, v zadnjih letih, ali po zadnjih 90 letih, ne, imamo na trgu polno inštrumentov, ki jih postavimo, včasih je bilo treba tako, če shodil v jami, vodozmerci mogo iti noter in pomeriti, pa iti in potem priti v naslednje vodostaje, pomeriti, pa iti in velikrat se tega niti dal. No, zdaj postavimo v jamo inštrument, ga sprogramiramo in nam vsake 10 minut, na primer, zmer, kakšna je višina vode, kakšna je temperatura vode, lahko tudi kakšne so kemične lastnosti vode. Skratka, mi lahko v te vodonosnike damo en kup inštrumentov, jih pustimo, seveda zahtevajo tudi določeno vzdrževanje in kontrolo, ampak deluje avtonomno. In po 3 letih, recimo, ali po 2 letih, imamo 2 leti podatkov, zvednik za vse različne vodne režime. Seveda, precej dela nam je vzelo tudi merjenje pretokov, namreč na odprtih vodotokih, če imamo samo višino vode, še ne vemo, koliko dejansko teče, naprimer 5 metrih na sekundu in tako naprej. Zato moramo te meritve višine nekako prilagoditi za merjenjem pretokov, se pravi, da v različnih vodostajih merimo dejansko, merimo kolikšen pretok, pretok nekega vodotoka in takrat potem, ko imamo tako imenovano pretočno krivuljo, pa lahko tudi potem samo iz višin, ki pa jih ni problema, zvezno spremljati določimo, kakšni so bili pretoki v času, ko nas ni bilo tam. Seveda, veliko je bilo tudi vzorčen na samih mestih, vse te meritve so se obdelovale, analizirale in interpretirale. V Matijevi jami na Paškem, v Paškem jezeru, smo naredili tudi črpalni poskus, ki je bil kar precej zahteven. To je bilo lani avgusta v zelo nizkem vodostaju, tudi o tem bom nekaj malega potem povedal. Skratka, vse skupaj smo potem analizirali
In ideja, končna ideja je pa, da res razumeš, kako nek izvira, kako nek vodonosnik funkcionira in kako uporaben ali pa ogrožen je ta vodonosnik. Ne? Moraš na konc kljub se mora postaviti nek model, najprej v glavi, potem pa še mogoče na računalniku in tako naprej, ki prikazuje oziroma pojasnuje oziroma nam pomaga razumeti, kako se skupaj dela. In tudi tukaj smo bili kar precej uspešni. No, da ne bom samo tako splošno govoril, naprimer tukaj imamo narisanih 27 mest, kjer smo vzpostavili te meritve. Ves čas je bilo treba seveda ta mesta nekako zdržvati, se je rečeš, ne, daš inštrument za eno leto ali pa dve leti notri, ampak včasih se zgodi, da se inštrument po pol leta zaradi ne vem česa ustavi, ne, in zato je treba kar kako so ta mesta obiskovati. In seveda tudi zraven delati kontrolne ročne meritve. No in da igram kar na prvi tak vprašanje, vir, ki smo, katerimo smo se posvetili, to je Javorniški tok v Planinski jami. Tule je Planinska jama, ne? Tule je vhod, tukaj je Pivški rokav, tukaj je pa ta Rakov rokav. In Rakov rokav se konča z neko veliko podobno dvorano, za dvorano je pa tako imenovano skrivnostno jezero. In tem skrivnostnem jezeru imamo zelo zanimive zgodbo. Ne? Po eni strani nam vnotri pretete voda iz Rakovega Škocjana, od tu nam odteka voda proti Manom in od tu nam sem nam doteka tudi iz sifona Javorniškega, nam doteka ta tako imenovan Javorniški tok. In tega smo hoteli še bolj opredeliti, še bolj karakterizirati, če hočete. Predvsej veliko raziskav je bilo tu narejeno že tam v 85-ih prejšnjega stoletja. Celo vrtina iz površja pele naravnost do tele točke. In takrat so se raziskave nekako stavile. In bilo je veliko narejeno, veliko je bilo tudi nekih financ, verjetno. Celo vrtina, delale so se meritve, delale so tudi potaplaške raziskave. Kljub vsemu so pa te glavne karakteristike tega toka pravzaprav še niti nam ni bilo povsem jasno, a to dejansko skozi ta kanal priteka ta res pravi Javorniški tok, ali skozi ta kanal oziroma v ta kanal doteka tudi voda iz Rakovega Škocjana. In to je bistveno. Če bi mi hodili to vodo tle izkoristili, kjer je vrtina, je za nas bistveno, da imamo izključno tok iz tega vodonosnika Javornika. Ne? No, da bi sploh razumeli, kako cel sistem deluje, kako deluje dotok iz Rakovega Škocjana, dotok Javorniškega toka, dotok v Malme in dotok v Rakov Škocjan Planinske jame, smo dejansko uporabili podatke iz leta iz 70-ih let, kjer je bilo takrat v času, ko so se delali v Ljubljanci in Ljubljanci sledenja, barna sledenja vode, takrat je bilo spostavljeno na vseh teh vodotokih, ki so tu bistveni, je bilo spostavljeno zvezno, približno zvezno merjenje pretokov. No? In z tega smo mi uspeli precej dobro razložiti, kaj se dogaja na tem območju. Skratka, naredili smo tak model, ki predvide Javorniški tok, ki predvide tok proti Marno, ki predvide tok iz Rakovega Škocjana in opredelili tole podorno dvorano, ki loči to misteriozno jezero, kamor vse skupaj priteče, in Rakov kanal Planinske jame, ki je ogromen prevodnik in smo pravzaprav ugotovili, da je ta podor tisti ključni, ki nekako preklaplja tok med Malmi in med Rakovim kanalom. Ne. In tudi, če pregledate, dejansko smo potem to z hidravličnim modelom modelirali in smo dobili zelo dobro ujemanje tega, kar se je merilo na terenu in tega, kar nam je dal računalnik. Pa kljub temu se je potem izkazalo, da naš model še ni zadosten.
Tukaj je bilo še vse precej optimistično. No? Potem smo pa dejansko začeli z novimi meritvami v Skrivnostno jezero in v Sifon Javorniškega, to, kar smo postavili inštrumente. In po plači nadaljevali tudi raziskave tega Javorniškega kanala. Ne? Namreč raziskave tam v koncu 80-ih so se nekako potem končale. To je vzelo kar nekaj akcij, več ali manj celodnevnih, treba namreč logistično je potapljanje zelo zahtevna zadeva in, to je bilo mogoče en tak bolj, bolj zahteven del projekta. Skratko, vzpostavili smo samodejne meritve v tem Skrivnostnem jezeru, raziskovali smo Javorniški kanal, tudi pretoka Raka in Pivke v Planiški jami smo dodatno merili, merili pretoka v Javorniškem toku in tako naprej. Celo lotili smo se te vrtine, ki pele iz površja do samega vhoda v Javorniški kanal. Naredili smo video pregled, ugotovili, da je vrtina neprehodna, potem smo jo od spodi sprostili tako, da zdaj je vrtina prehodna in se v prihodnje v tej vrtini namerava vzpostaviti nekako, preko te vrtine vzpostaviti molitve. No in kar je bilo pa zelo zanimivo, ne, je pa to, ne, da tukaj le, ne vem, koliko vam bo tale graf sicer povedal, ampak tukaj le, je bistveno, če primerjamo tole za temperature, v Misterioznem jezeru, to je tukaj le, in v Javorniškem kanalu, približno tukaj, malo globlje noter. In vidimo, da se temperatura v Javorniškem kanalu in Misterioznem jezeru večino časa precej dobro ujema, ker pomeni, da gre za isto vodo. In večino časa se ta temperatura tudi precej dobro ujema z temu, ker priteče zrakovega škocjena. Razen ob nekaterih dogodkih, ob nizkih vodostajih, pa vidimo, da se v kanalu temperatura spusti ali pa mogoče naraste, dočim v samem Misterioznem jezeru pa še vedno sledi temu, kar namerimo v rakovem škocjenu. In to nam govori o tem, da v Javorniški kanal dejansko zateka voda iz rakovega škocjena, kar je zelo pomembno, namreč to bi pomenilo, da, to vodo tukaj, če bi jo eksploatirali, da bi kaj pridobili glede na tega, kar imamo v manjih, oziroma bi bilo mogoče še slabše. Ob nizkem vodostaju pa ta voda iz Javorniškega kanala doteka skozi, oziroma Javornišk, dejansko čisti Javorniški tok, teka v Misteriozno jezero. Skratka, očitno, kar se dogaja, mi imamo, tok, globok tok iz Javornikov, ki nam delno neposredno teka v Malne. Ta tok se delno tudi meša s tem, kar pride z Misterioznega jezera iz Rakovega škocjena. Ob nizkih vodostajih je pa ta tok prevladujoč, namreč takrat nam iz Rakovega škocjena nič ne pride in nam koliko vse pride z Javornikov, ne? In v nizkih vodostajih je pa tok, ki nam doteče v Misteriozno jezero, skoraj isti kot tok, kar nam prije na Malne. Ne? Skratka, hočem reči, da v različnih, hidroloških pogojih se nam v tem kanalu vode različno mešajo. Na srečo očitno kaže, da imamo tu še nek neznan kanal proti Malnom, ki ga tudi potapljači niso nekako identificirali takrat v 80-ih. In ta je tisti, ki je verjetno glavni napajalec Malno, ne? In zaenkrat so mogoče Malni celo boljše, kot če bi ta kanal, če bi vodo zajemali, naprimer, tukaj v območju te vrtine z Javorniškega kanala. Če bi pa seveda vodo zajemali gor vodno od te bifurkacije, potem bi pa seveda lahko zelo to neposredno imali Javorniška voda. Se pravi, če bi... In zdaj ideja naslednjih raziskav je najti to bifurkacijo in mogoče locirati mesto, kjer bi se dejansko lahko enkrat v prihodnosti z neko vrtino
čisti javniški tok eksploatiral. In poleg tega, ne, seveda, če najdemo to bifurkacijo, je potem seveda za pogled tudi, kakšna je res kvaliteta tega javniškega toka. Namreč tudi javniški tok je seveda potencialno onesnažen s tem, kar se dogaja v bivši dobi. No, potem drugo območje so pa jame na robu Falškega polja, tole je pivka, pivška kotlina, ne. No, in tole je pa Falško jezero. Tukaj imamo dve jami, Matijeva jama, ki je že dolgo poznana, razstarela, in jama v Žginku, ki je manj znana in v kateri so šele pred parimi leti prvič nekako prišli do vode, je tudi precej bolj nekako tehnično zahtevna. Ne. In obe te jami delujeta kot estaveli, skratka v visokih vode sta bruhalnika, v nizkih vodah, oziroma ko se voda umika iz jezera, delujeta kot požiralnika. Tudi tu smo seveda začeli s paleološkimi raziskavami, tudi tu je prišlo prvič jama, Žginjk niti ni bila do konca raziskana po suhem. Jama, Matijeva jama pa je zahtevala še dodatno potopološke raziskave. Ne. In to je recimo načrt profil Matijeva jame. Matijeva jama ima tukaj neko brezno, potem naletimo na jezero. Ne. In to jezero so potem potoplači raziskali, tukaj zadnji so našli še odprti kanal, ne. In potem na konc tega kanala pa neko brezno, ki nakazuje, da je ta voda pravzaprav samo objeta, da ni del regionalnega vodonosnika, ampak ko se voda v vodonosniku dvigne, se tu napolne in potem se seveda voda v vodonosniku pade, tu pa ostane objeta v tem bazenu, ne, kako bi rekla. Dejansko imamo jezero, ki nekako visi nad regionalnim nivojem vode. To je hipoteza. Ne. Zdaj, to hipotezo preveriti je pa težko drugače, kot da probaš to vodo spumpati. In vidiš, če to vodo črpaš ven, a se bo nazaj iz vodonosnika napajal ta bazen, ali se ne bo. In to je bilo eno od naših vprašanj. Ne. Drugo je pa jama v Žginku, ki je precej ozek spletrava, obe jami se taj nekaj čez 200 metrov, taj nekaj čez 300 metrov dolga, ne 40 metrov so globoke. No in tu se je najdel pomemben vodni tok, v katerem bom še kakšno besede rekel. Vse jim vas ne bom zdaj več toliko se zamujal. No. Skratka, tudi tukaj smo se rado vzpostavili, v teh dveh jamah smo vzpostavili in še vedno trajajo vse te samodejne meritve z inštrumenti in tako naprej. Še ena stvar je zanimiva, tisto, kar se mogoče cela stvar ben zanima, ne? Namreč, tole je višina vode in tole črno je skrivnostno jezero v planinski jami, ta javorniški tok, tole modro je pa Matijeva jama in vidite, ne, da kakor imamo mi za dosti visok vodostaj, se Matijeva jama obnaša povsem enako skoraj kot javorniški kanal. Skratka, cel vodonosnik javornika kaže, da je takrat zelo dobro povezan. In če na enem mestu narašča voda, vam na drugem mestu sinhrono narašča. In to je zelo zanimivo. Se pravi, da moramo dejansko celo območje gledati kot ena. Če bom rekel hidravlične vezne posode, bom rekel nepravilno, ker pač voda vse en teče, ampak recimo, ne. No, tole je, pogled, tole je Matijeva jama ob suhem lani avgusta, takole zgleda Matijeva jama, kadar je vodonosnik poln, skratka. Takrat no, bom teče kar dosti kubikov vode. Potem, da bi res ugotovili, kaj je s tem jezerom v Matijevi jami, smo se lotili kar precejšnjega zalogaja in skupaj z jamskimi reševalci in kar širno ekipo v jamo potopili, v jezero potopili črpalko, gasilci so nam tudi izdatno pomagali, spravili ven gasilske cevi in vse skupaj vodo črpali na Falško jezero, tukaj
tudi dobre kadre. Kar se je dogajalo, ne, seveda nam je nivo jame, nivo vode v Matijevi jami kar hitro padal, kar pomeni, da se slabo, nadomešča iz potencialnega okoljskega vodonosnika. Potem tukaj smo kaj hitro, ampak pametno ugotovili, da smo se ujeli lastno neumnost, ne, namreč voda, ki je tu odtekala na polje, je slej, ko prej pošla v jamo nazaj. In najprej nam je tukaj nivo hitro padal, potem se je pa skoraj stalo, ko je enkrat ta voda začela potekati. Dej, da ne bi samo hipotezirali, smo poskušali tudi pogledali, kaj se dogaja, če je to res ta voda, ne? In jasno, to vodo smo dodali sledilo in sledilo se je potem po 12 urah že pojavilo v jami. In potem smo to cel premaknili naprej na polje in voda je začela spet hitro upadati. Tako da tukaj vmes smo nekaj tudi izklopili črpalko. Ne? In vse te male neumnosti izklopi in tako naprej so nam pomagali, da smo dobili več prelomov na tej krivulji in potem smo z malo z osnovnošolsko matematiko tudi se računali, kakšni dejanski so dotoki ob različnih pogojih v javu. No, to je počena slika s terena. Takole je zgledal ta sifonsko jezero v Matijevi jami, tole je gasilska cev, tole je Franjo Drole, ki je vse čas nekako tehnično prisoten. Tole je pa ta črpalka. Črpalka je imela 90 kg, ne? Tako je bilo kar težko motor sprav. No, tole je malo konceptualno, kaj smo delali, skratka, tu smo imeli črpalko, tole je bil agregat, vodo smo najprej tukaj na istoku ena, spuščali nazaj na jezero, in nam je dotekalo v precejšnji količini v tale naš bazen. Ne? Potem naslednji stok, nekaj 10 metrov naprej, je pa pomenil, da nam skoraj neč več vode. Skratka je ta voda očitno šla že nekako bliže in verjetno napajala neposredno ta regionalni vodonosnik. Precej boljši je bilo. No, druga je pa jama Žbink. Ne? Ko smo delali ta sledilni črpalni poskus v Matijevi jami, ne? So šli fanti pogledati v jamo Žbink in tam, kljub temu, da je bilo izjemno sušno obdobje, naletel na zelo močan vodni tok, vidite tam od 60 do 30 litrov na sekundo. In pazite, to je bilo avgusta lansko leto, 20. avgusta lansko leto, ki je bilo izjemno sušno obdobje. Ne? In 30 litrov na sekundo ni majhen tok. In to vodo smo seveda takrat zvorčili, to vodo zdaj spremljamo in zvorčimo še naprej. Tako voda v Matijevi jami, kot voda v jami Žbink zaenkrat mogoče, zaenkrat ne ustreza vsem standardom za pitno vodo. Predvsem so tukaj recimo v določenih, jasno, ne, tudi nam doteka tudi voda iz Pavškega jezera in iz Miličkih površin in tako naprej, tako da ima, da seveda so težave, je prevelika količina bakterij, mislim, da je železo previsoko v Matijevi jami in včasno tudi nitrati, ampak z nekimi ukrepi bi te vode vsekakor bi ta voda zanesljivo bila dober rezervni vodni vir. Ni pa to hudo onesnaženo, hočem reči, že po kriterijih za pitno vodo. Je pač neočiščena taka voda. Še tretje, mogoče malo manj kraško območje, namreč tule imamo tole vijoličasta dolomit, ki je vsaj praviloma manj zakrasev in tudi manj povezanimi kanalskimi mrežami. In to je območje Planinske gore, torej vidite je Planinsko polje. Ne? V Planinski gori imamo cel kup majhnih izvirov, ki so bili v preteklosti tudi izkoriščeni. Ne? Te izvire smo spremljali v tem obdobju nekatere občasnimi meritvami, naprimer izvir Lepena. Tule smo imeli stave,
stalno je postavljeno zvezdne meritve. Jasno, problem vseh teh izvirov je, da so kar precej bakteriološko obremenjeni, ampak bolj kot sami izviri, ki so količinsko majhni, ne, smo planinsko območje, planinsko gora gledali kot neko zaledje, ki bi lahko dalo dovolj vode nekemu polju vrtin. Ne. Se pravi, to je nekaj širše območje, skratka, tudi smo tudi z nekimi geološkimi modeli in prerezi se igrali, da bi nekako določili, koliko nam to območje dejansko lahko vode da. In gotovo ne, da če bi tu nekje na robu ta dolomit zavrtal mogoče 10-100 metrskih vrtin, ne, bi verjetno bilo dovolj vode za nek rezervni vodni vir, verjetno bi prišli tam do 50 litrov na sekundo. Ne. To so pač razlike. Tukaj smo dejansko v glavnem uporabljali malo tega geološkega modeliranja, malo tega hidrološkega modeliranja. Ne. In nekako predvideli, ne, da tukaj bi seveda območje je relativno neobremenjeno in bi lahko pač s enim subvertikalnimi vrtinami, ki bi imeli dodatno 105 litrov. Ne. Da je seveda tudi za dolomitvo ne moramo zelo dobro napovedati, ko bo vrtina dala. Ne. Ampak statistično gledano bi lahko to bilo izvedljivo. Zdaj, če gremo pogled za ključke, javniški tok, ni dovoljšna količina odtekne dobe vode, a je problem zajemanja v kanalu, se pravi neposredno tam, kjer bi že lahko mogoče skozi vzrečo vrtino ali pa tudi raširen, ker se tam mešno z vodo zraka v Vešosenka. Jezero Matijevi jami je viseči vodonosnik, In nadaljne raziskave bodo pokazale, ne, če je ta Matijeva jama tudi, ker obstaja na koncu tega jezera, na koncu ravno Matijevi jami je pač, da je odprto brezno, potapljači bojo šli verjetno, tako da neka voda opade, bojo šli to pogledati in bomo ugotovili, mogoče je tam zadnji dejansko dostop do regionalne podzemne vode. Javno žlinko pa je že nekako povezana s tem javorniškim vodonosnikom, neposredno. In predstavlja zanimiv vodni vir in meritve tam se še nadaljujejo. Ja, pravzaprav ta vodni vir je bil nekako res dobro odkričali lani. Meritve se nadaljujejo in mislim, da bomo tam do februarja, dokler nam še traja projekt, pa upamo tudi naprej. Predvsej več o tem viru vedel, kot vemo zdaj. Vodonosnik v Planinske gore sem pa ravno kar govoril. Ne. Skratka, raziskave se še nadaljujejo. Tudi v Javorniškem kanalu bomo že čez kakšen mesec, ko bo voda padla, šli nadaljevali s potapljaškimi raziskavami. Tudi podatki se tam pridno zbirajo, pridno izbirajo inštrumenti in upamo, da to, da so vmesni se kaj pokvarjali. Izdelujemo tudi hidrogeološki model celotnega masiva, namreč radi bi z nekim modelom tudi sebi in mogoče tudi drugem pojasniti, kako ta vodonosnik javnika deluje. V žlinku, kot sem rekel, se bo spremljala kakovost vode in količina ne? In nadaljevalo se bojo raziskave na te verjame. Po tapljači smo več ali manj že dogovorjeni za te raziskave. Končno analizo podatkov je pa tudi nekaj, ker bomo še končali, ko bomo imeli še te, ki, do katerih zdaj niti ne moramo. Naprimer, Matijeva jama in jama v žlinku je trenutno voda previsoka, da bi sploh morali mogli z inštrumentov. Skratka, če bi kdo od vas rabil tale PowerPoint, to je sicer, Google je ukinil svoje skrajšane verzije URL-jev, skratka, je dostopno, lahko pišete na mail
ali meni ali komerkoli od organizatorjev in vam pošlje link, da imate predložko, da pa cikate. No, tukaj sem na koncu dal še te glavne sklepe malo širše, ne, zato mogoče in tudi, če prijete do tega PowerPointa, pa če vam te kaj več